Med ključnimi področji, na katerih deluje agencija Spirit Slovenija, je tudi področje tehnološkega razvoja. In prav na tem področju skupaj z resornim ministrstvom načrtujemo krepitev agencije. Zavedamo se, da podjetja pričakujejo predvsem ponudbo subvencij za tehnološko-razvojne inovacijske projekte. Vendar pa bomo poleg ponudbe nepovratnih sredstev okrepili tudi aktivnosti povezovanja različnih deležnikov inovacijskega ekosistema in podpore podjetjem pri iskanju tujih razvojnih partnerjev. Verjamemo, da bo splet teh podpornih aktivnosti pripeljal do uspešnejših povezav med raziskovalno in gospodarsko sfero, pa tudi do kakovostnejših projektov, ki bodo vodili v tehnološko preobrazbo podjetij. To pa bo okrepilo njihovo odpornost na prihajajoče izzive ter mednarodno konkurenčnost.